tem izzivu bomo še dodatno izpilili naše ravnotežje ter poskusili narediti čim lepšo lastovko. Ključno pri tej vaji je, da si čim bolj pomagaš svojim veslom, da čim bolj stegneš zadnjo nogo ter poskušaš v pozi zadržati čim dlje. Če želiš to vajo nadgraditi, lahko lastovko povežeš s predhodno pozicijo drevesa, jo parkrat zamenjaš, ne da bi stopil na stol. Seveda je to vajo lažje narediti na eni nogi kot na drugi, tako da te izzivam, da obe vaji skupno ponoviš na svoji slabši nogi. Sprejmi izziv in nominiraj 3 prijatelje, ki se prav tako kot ti radi zabavajo na supu. Izziv pa je, kdo zamenja več parov, lastovk in dreves.